Obrambne zmogljivosti se morajo redno nadgrajevati in modernizirati. Predsednica Republike Slovenije in vrhovna poveljnica obrambnih sil Nataša Pirc-Musar se je danes seznanila s stanjem pripravljenosti slovenske vojske in z drugimi zadevami, pomembnimi za obrambo države. Letno poročilo za leto 2022 sta ji predstavila minister za obrambo Marjan Šarec in načelnik generalštaba slovenske vojske generalmajor Robert Glavaš. Ob tem se je pripadnikom slovenske vojske zahvalila za njihovo predano služenje domovini. Vrhnika 31.3.2023. Sporočila za javnost. Poročilo za leto 2022 kaže, da je slovenska vojska v sodelovanju z ostalimi subjekti in sredstvi sposobna zaščititi suverenost in ozemeljsko celovitost Republike Slovenije, če bi bilo to potrebno. Še vedno pa obstajajo določena neskladja oziroma odstopanja pri zmogljivostih, delovanju in vzdržljivosti obrambnih sil, vendar se hkrati odvijajo tudi koraki v pozitivno smer. Kljub temu, da Slovenija ni neposredno vojaško ogrožena, je vojna v Ukrajini jasen opomin, kako hitro se lahko razmere v svetu spremenijo. Nacionalno varnost si bomo lahko učinkovito zagotavljali le z ustrezno opremljenostjo, pripravljenostjo in sposobnostjo zaznavanja, preprečevanja ter odzivanja na sodobne varnostne grožnje. Zahtevna naloga vseh subjektov nacionalne varnosti, tudi slovenske vojske, mora biti pravočasno sledenje razvoju prebojne tehnologije, saj bo v nasprotnem primeru zaostanek predstavljal resno varnostno ranljivost. Zato potrebujemo ustrezne obrambne zmogljivosti, ki se morajo redno nadgrajevati in modernizirati, je ob seznanitvi s poročilom povedala Pirc-Musar, a ob tem izpostavila, da mora mirno reševanje sporov ostati imperativ v mednarodnih odnosih. Novost poročanja, ki jo je predsednica napovedala ob obisku Ministrstva za obrambo na začetku mandata, pa je dodatna seznanitev z informacijo o aktivnostih za zagotavljanje večje odpornosti države in družbe, ki imajo vpliv na obrambni sistem. Predsednica želi, da jo pristojni vsako leto po novem seznanijo tudi z obrambnimi vidiki zagotavljanja odpornosti države in družbe na področju energetske, transportne, komunikacijske odpornosti ter odpornosti zalog hrane in vode. S tem, ko smo v civilnem okolju ustrezno pripravljeni, odvračamo morebitne grožnje in krepimo zmožnost obrambe države. V tem pogledu me veseli dobro medresorsko sodelovanje, načrtovanje za nepredvidljive situacije ter dejstvo, da se povečuje delež sredstev za inovacije in raziskave, kar je pomembno z vidika sodobnih groženj prebojnih tehnologij in tehnologij za dvojno rabo. To namreč spodbuja tudi Zveza NATO, izpostavlja vrhovna poveljnica obrambnih sil. Poročanje bo v času mandata predsednice Pirc-Musar potekalo izven predsedniške palače, saj želi redno obiskovati poveljstva in enote slovenske vojske ter si ogledati njihove zmogljivosti. Današnje poročanje je tako potekalo v vojašnici Ivana Cankarja na Vrhniki, kjer ima sedež poveljstvo sil slovenske vojske. Poveljstvo zagotavlja sile, stalno pripravljenost za delovanje ter poveljuje poveljstvom in enotam doma in v tujini. Predsednica si je ob robu današnjega dogodka vojašnico in nekatere zmogljivosti tudi ogledala ter se srečala s pripadnicami in pripadniki slovenske vojske.